Na skupščini Telekoma Slovenije se je izpostavilo vprašanje delitve dobička in izplačila dividend ter prejema državne pomoči, ki jo prejel Telekom Slovenije. Telekom Slovenije je šele pred enim mesecem obvestil delničarje, da je prejel državno pomoč v višini 3,8 milijona evra in da mu ta prejeta državna pomoč omejuje izplačilo dividend. Glede na to, da delničarji niso imeli možnost pretehtati, ali prejeta državna pomoč v višini 3,8 milijona evrov odtehta neizplačilo dobička v višini 40 milijonov evrov, je VZMD predlagal na skupščini, da se dobiček razdeli in da se državna pomoč vrne. Uprava družbe pa je predlagala, da dobiček ostane nerazporejen. Na skupščini ni bil izglasovan ne sklep uprave, ne sklepa VZMD-ja. VZMD je na skupščini družbe Telekoma Slovenije izpostavil tudi vprašanje kolektivne odškodninske tožbe, ki jo prejel Telekom Slovenije v višini nekaj več kot 122 milijonov evrov, in sicer je VZMD zanimalo, ali in kakšne rezervacije je oblikovala družba oziroma vodstvo družbe, če se bodo te tožbe izkazale utemeljene. Vodstvo družbe je odgovorilo, da je še preuranjeno govoriti o sami tožbi, ker je bila prejeta šele marca. Glede kolektivne odškodninske tožbe zaradi prikrajšanja naročnikov, ki je bila vložena v višini nekaj več kot 122 milijonov evrov, je VZMD izpostavil vprašanje, ali imajo člani vodenja in nadzora zavarovano to odškodninsko odgovornost v primeru, da se bo ta tožba na koncu izkazala za utemeljeno. Zato smo vprašali vodstvo družbe, ali in kakšno zavarovalno polico imajo v ta namen sklenjeno, pri čemer nismo prejeli konkretnih odgovorov.